pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, kako kaj danes? Ali uživate v tem, kdo ste v resnici? Danes je vaš dan, da zasijete v vsej svoji lepoti, da zasijete v polnosti, da zažarite v polnosti to, kdo ste. Ker taki, kot ste, ste čudoviti in taki, kot ste, ste najlepši. In danes je vaš dan, da res odcvetite v vsej svoji lepoti. Danes pa seveda beremo skupaj Vadima Zelanda. Transurfing v 78 dneh, praktični tečaj transurfinga. Danes je pa naš 30. dan. Svet, dajem ti sebe. V bistvu, imamo situacije, ko želimo nekaj doseči pri partnerju ali pri kom drugem. S tem pa se najprej vprašajmo, kaj pa si drugi želijo in ko jim to damo, bodo potem avtomatsko uresničili to, kar si mi želimo. Torej zmanjšamo našo pomembnost in povečamo pomembnost drugih, da bodo občutili, da se bodo počutili dobro, da se bodo počutili se čudovito v naši družbi. Pogovarjamo se o tem, kaj njih zanima, pogovarjamo se o njih, pogovarjamo se o tem, kaj njihova strast, kaj njih navdušuje. In počutili se bodo dobro v naši družbi. In to je tisto, kar šteje. Njih ne zanima naše prednosti pa slabosti in naše dobre lastnosti pa kaj so mogoče naše pomankljivosti. Njim je pomemben občutek, ki ga imajo v nas. In dajmo jim ta občutek danes. Povečamo njihovo pomembnost. 30. dan, svet, dajem ti sebe. Dajte pozornost na njihove želje in motive, in z lahkoto boste dobili tisto, kar bi radi imeli sami. Torej, kaj je tisti notranji namen? Kaj je notranja namera partnerja? Usredotočite se na to. Če želite vzbuditi simpatijo ali ga spodbuditi, da bi naredil kaj za vas, se vprašajte. Kaj želi doseči on? Kaj ga vodi pri tem? Kakšen je njegov interes? Usmerite svoja dejanja na izpolnitev namere partnerja in z veseljem vam bo povrnil z enakim odnosom. Torej, povečajte mu občutek njegove lastne pomembnosti. Preklopite pozornost sebe na druge. Pokažite zanimanje za ljudi okoli sebe. Vaše odlike in pomanjkljivosti so zadnje, kar zanima partnerja. Prvenstveno ga zanima občutek njegove lastne pomembnosti, ki ga dobi v pogovoru z vami. Kako pripravimo človeka, da naredi nekaj za nas? Nalogo mu predstavite v luči povečanja njegove pomembnosti in človek bo sam hotel izpeljati vse. Želim vam čudovit dan. Bodite to, da ste v resnici zasite z vso svojo lepoto, zasite v vsej svojem sijaju. Bodite res to, da ste. Sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Sledite svojemu srcu in poslušajte svoje srce. Lep čudovit dan in delajte več tega, kar vas resno navdušuje. Dio, čau!